Daleč smo prišli od tega zvoka. Danes svetovni splet združuje več kot 3,5 milijarde uporabnikov. Komunikacija še nikoli ni potekala tako hitro. Vsako minuto si pošljemo 204 milijone elektronskih sporočil. Vsak dan nastane 10 tisoč novih spletnih strani. Za vsako vprašanje imamo odgovor danes tako rekoč na dlani. Ampak obstaja tudi druga, tista temna plat interneta. Kdaj točno je policija zaznala, časovno zaznan točno opredeliti. Zagotovo je pa pomemben vidik, ko se začeli mobilni telefoni pojavljati. To je pa zdaj že mislim, da 20 let tega. Se spomnite strani Glasuj zame. Kaj pa MySpace? Počasi smo si začeli ustvarjati svojo spletno identiteto. Danes najbolj znana je Facebook, ki je lani praznovala 10 let. Danes ima skoraj tretjina svetovne populacije vsaj en spletni profil. Otroci starosti med 8 in 12 let vsak dan v povprečju preživijo na sodobnih tehnologijah 6 ur. Pa starši veste, kaj počnejo ves ta čas. Anton Toni Klančnik, vodja oddelka za mladoletniško kriminaliteto, preiskuje primere, ko internet nudi bližnjice tistim, ki se zdaj lahko skrijejo za ekrane in prepustijo tipkovnici, da govori namesto njih, da bi se približali najšibkejšim članom spleta. V spletno klepetalnico sem se prijavil kot 13-letna špela. Bilo je konec novembra 2012. Kolega Andrej Peroša je prišel z idejo, da preveri, ali drži, da so spletne klepetalnice leglo pedofilov. Pogovore je bilo težko dohajati. Nekateri me sprašujejo, če se kdaj igram sama sabo, nekateri pa grejo celo tako daleč. Prišlo je do prikazovanja samozadovoljevanja odraslega moškega. Na kar smo prej gledali kot na eksperiment, je postal stik z realnostjo. Naslednji dan sem se jaz usedla za računalnik in tokrat sem bila 13-letna Lina. Zelo kmalo je v stik z mano stopilo kar nekaj moških in tekom pogovora je bilo zelo kmalo jasno, da gre za odrasle, starejše moške. Eden izmed njih je kmalo namignil, da bi se dobila, ker je ravno odhajal iz službe. In ker se je vse dogajalo tako hitro, v našem uredništvu niti nismo vedeli, kako točno odreagirati. No, odločili smo se, da grem na teren. In snemalec me je pustil nekaj 100 metrov pred dogovorjenim mestom. Seboj pa sem imela takšno majhno kamero. Ko sem se prepričala, da je pravi, sem mu takoj povedala, da ga snimam. Mama pa vse tudi. Vse je bila za Ivancija. Kaj pa, če bi jaz zdaj presedla k tebi v avto? Ne je bilo nič. Ok, napisal si nam pa malo drugače. Hvala lepa. Gledaj, danes spet ob 6. Posnetek smo predali policiji, v prispevku pa smo moškega zakrili. Zato, ker ni šlo za to, kdo je ta moški, ampak za prikaz, da to se dogaja pri nas in da tega ni malo. Medtem, ko sva se midva dobila, je na to čakalo v klepetalnici še okoli 10 moških. Verjetno imate veliko takšnih jaz primerov. Jaz sem pravzaprav hvaležen, da ste tole načeli to temo. Namreč, jaz se bojim, da slovenska družba ni pripravljena se soočiti s težavami in pa z trendi, ki dejansko tukaj so, ne danes, ampak včeraj. 4 leta po prispevku na to temo spet sedem k pogovoru z Vlasto Nussdorfer, takrat predsednico društva Beli obroč. Ko ste vi to videli, no, sicer smo vas takrat povabili v studio, vas je to kaj presenetel? Na nek način me je prispevek presenetil, vedno me je presenetilo, ker je pravzaprav tako povpraševanje po takih otrocih. Ko se dejansko srečala, je z avto stopil človek, ko bi mi bil lahko oče. To si slikal hlače in mi govoril, da tole bi lahko dobila. Na Beli obroč se je po prispevku obrnila tudi dekle, ki se je zgodila podobna zgodba, a ona je takrat zares imela 13 let. Njemu je obežala, a ker se je prehitro sprijaznila, da je imela pač smolo, je znova stopila v stik z nekim drugim fantom. S prehodom ni bilo nič, ampak se je zgodilo posilstvo v njegovem avtu. Leta 2003, ko je Nussdorferjeva ustanovila društvo Beli obroč, se še nismo tako borili z vprašanji, kdo je na drugi strani. Pa se mogoče spomnite prvega primera, ki je bil povezan s spletom? Spominjam se pripovedi o neki deklici, ki je tudi iskala pomoč, vendar veliko prepozno. In tako je nasedla nekomu, ki se je predstavljal za 19-letnika, mu pošiljala slike, na katerih je bila pomanjkljivo oblečena. Ko sta se prvič srečala, bilo je dekletce pač 13-14 let, je nasedla celo temu, ker je prišel starejši možakar na zmenek, da jo njegov sin čaka doma, odšla. Prišlo je do spolnega nasilja,
kasneje, ko se ni želela več vračati in dobivati z njim, pa celo do groženj s tem, da bo pošiljal slike, ki jih je imel njenim staršem oziroma jih raztrosil pred šolo. Kako jim to uspe, Klančnik razlaga, da storilci izkoriščajo svoje znanje in možnosti, ki jih ponuja brskanje po spletu. Forumi, blogi, družbena omrežja, kjer mladostniki objavljajo svoje razmišljanje, pa naprimer nerazumevanje staršev. Vse, kar je lahko za storilce, izhodišče za pogovor na nivoju mladostnika. Imeli smo primer, ko je možakar uporabljal 36 različnih identitet za komuniciranje z različnimi mladimi uporabniki interneta. Ne? In še celo pisal si v svoje zapiske, a ne, da je vedel s kom je, kaj je govoril, kaj je govoril z Majo, kaj je govoril s Tonijem, kaj je govoril s Tjašo in tako naprej. 4 leta kasneje ista klepetalnica, v zasebnosti svoje sobe, na kar ponavadi računajo tudi storilci. Ampak tokrat me zanima, kakšen pogovor lahko pričakuje, zopet 13-letnica. Izkupiček današnjega eksperimenta. Pisali so mi predvsem fantje, tako nekako stari okoli 20 let. Najmlajši je imel 15 let, najstarejši 30. Večina mi je takoj zaključila pogovor, ko so izvedeli, da imam 13 let. Večina pogovorov se je začela zelo direktno, merili so takoj na seks. 15-letnika ni motilo, da imam 13 let in me je takoj vprašal, če sem potrebna. Najbolj pa je izstopal 17-letnik. Ni ga motilo, da imam 13 let. Hitro mi je poslal fotografijo sebe zgoraj brez in pa potem tudi sebe spodaj brez. Tudi takšna naivnost lahko preide v izsiljevanje. O tem smo se v zadnjih letih že pogovarjali z osnovnošolci, ki so jim takšne zgodbe znane. Jaz poznam en tak primer, ki je en fant poslal eni punci in pač ni bilo fajn, zdaj ima cela šola to, te slike. Gre za to, da potem pa se začne, pa da mi kaj več pokaže, recimo pri dekletih se to dogaja, da je modrček dol, pa pokaže, ne vem, prsi pa tako naprej. Do skrajnosti seveda, do kompletne golote, da ne govorimo o ponazarjanju spolnih aktivnosti. Kako pride do tega? Seveda z izsiljevanjem. Zdaj imam že eno tvojo fotografijo, ki jo bom pač ramo si pokazala, zdaj bom pa jaz to objavil na nekem forumu, tam, ko so tvoji prijatelji, sicer mi pa pošli več. Še ena skrajnost, ki pa bolj za dečke značilna, je pa finančno izsiljevanje. Ne? Da se nekdo lažno izdaje za neko drugo osebo, češ, da je to neka atraktivna ženska, mladi fant, ki je poln hormonov in tako naprej in se razvija, verjetno išče tudi svojo spolno identiteto, se skuša pač prikazati, ne, v najboljši luči. Zgodi se seveda spet slike, mišice in tako naprej tudi kaj več pokaže, a ne, no potem se pa začne izsiljevanje. Primer Daniela Perja, leta 2013. 17-letni fant je na tak način postal žrtev organiziranega kriminala. Ko je denarja zmanjkalo, se je Daniel vrgel z mostu. Postal je obraz spletnega spolnega izsiljevanja, ne pa edina žrtev spletnega nasilja. Okoli 40 srednješolcev je povedalo, da so že bili nadlegovani na različne načine preko sodobnih tehnologij. Tom telefon se oglasi na okoli 800 klicev letno zaradi spletnega nasilništva med otroci. Tvoji prijatelji so tudi del tega omrežja, ki so že dobili neke, ne vem, informacije o tebi, ne, skozi katere te seveda gledajo. Ne. Ampak samo eden od 10 otrok ali mladostnikov pove svojim staršem, kaj se jim je zgodilo. Staršem, ki danes težko dohajajo, kaj njihovi otroci sploh počnejo na spletu. Spletne klepetalnice so na internetu v vseh možnih oblikah in povezujejo po stikih hrepeneče ljudi po vsem svetu. Še zadnji eksperiment. Izberem aplikacijo, ki mi naključno izbere sogovornika iz drugega konca sveta. Še vedno ostajam pri mladih najstniških letih. Maja, razočaram, da imam samo 13 let. Stvari, izrečene na tej aplikaciji, bodo zavedno vplivale na tvoje mišljenje. Vprašala sem ga, kaj se mu je zgodilo. Izgubil je interes za resnični svet, za realnost. Ko sem to spoznal, je bilo že prepozno. Povedal je, da jo je v klepetalnici zapravil tudi tada, da nima dekleta niti dobrih prijateljev, da je s tem zamudil pristne najstniške trenutke. Napisal je, vesel sem, da sem te spoznal, s tem, ko te prosim, da nehaš, da greš dol iz te aplikacije, v bistvu k temu spodbujam tudi sebe. Pri tem sem mu zaželela srečo in da naj vsak dan šteje. Napisal je, da je vesel, da me je spoznal in se poslovil. Upam, da tudi od klepetalnice.
Izgubljena leta, kot mi je zaupal 25-letni Smith, ali izgubljena življenja, vsaj tista neomadeževana, katera rešujejo slovenski kriminalisti. Za nas je najprej pomembno vprašanje, kje je otrok. Pročiti je treba ta zapis, kaj sta se pogovarjala, kaj sta se, ne vem, verjetno kaj dogovorila ali že otrok kaj počne. In te stvari je zdaj treba bodi si takoj ustaviti, bodi si pa prevzeti nadaljevanje tega kot povsem druga oseba. V letu 2015 je bilo izrečenih več kot 130 kazenskih ovadb spolnih zlorab. Kako to vpliva mogoče tudi na vašo vzgojo, verjetno ni ravno prijetno, ne? Ja. Dobro vprašanje, ja. Ja, takole, ne, je težko, a ne. Seveda razmišljaš o teh primerih, kaj bi še lahko vedno izboljšal, kaj bi še lahko naredil. Vsak kriminalist, ki dela na tem področju, vam bo povedal, da najbolj srhljivo je pregledovati fotografije teh otrok, ki so posiljeni, zlorabljeni, mučeni in ne vem kaj še vse. Seveda vpliva tudi na vzgojo mojih otrok. Ne dovolim, da recimo ima otrok mobilni telefon v svoji sobi. Kaj vam ne rečem? Čustveno je naporno na primere. Ampak mi moramo o tem govoriti. Čeprav se nam veliko krat zdi, da smo vse slišali že neštetokrat, da že vse vemo, statistika kaže drugače. Statistika pa je še daleč od realnosti. Če se nekaj ni zgodilo vam, še ne pomeni, da se ni zgodilo nekomu, ki ga zares dobro poznate. Ampak si ni upal tega povedati na glas, zato ker ga je sram. Zato ker je preprosto zaupal. Ne dovolite si, da tudi vi postanete del tiste temne plati interneta.